Verjetno se čudite moje opravi. Ponavadi ne nosim klobuka. No, tudi škornjev ne nosim, sploh ne poleti v drugi polovici julija. Ampak danes sem tako napravljen z razlogom. Danes naj pot pelje na Gorenjsko Florjanu Koslju, ki ga poznamo bolj pod imenom Floro. In zdaj verjetno že nekateri veste, zakaj kavbojski klobuk. Tovornjake znamke Peterbilt so začeli proizvajati leta 1939. Ti so med podjetniki in vozniki hitro našli krog svojih zvestih kupcev. Sprva so prevladovali v gozdarstvu in gradbeništvu, nato pa so prodrli še na področje daljinskih prevozov. Leta 1968 predstavljeni model 359 je bil prva prodajna uspešnica in postal predmet poželenja skoraj vsakega samostojnega prevoznika v ZDA. Peterbilte so od takrat posodabljali, vendar je bilo ob vsaki generaciji mogoče naročiti kabino klasičnih potez, a s sodobno tehniko. Tako je tudi pri aktualnem modelu. Peterbilt, ameriška tehnologija, ameriška ikona. Voznik, s katerim sem govoril v Ameriki, mi je rekel, če si prevoznik samostojen v Ameriki, moraš pač voziti Peterbilta. To je to. Florian Kosel si je omislil starodobnega tovornjaka. Ne katerega koli, ampak Peterbilta. Po daljšem iskanju po vsej Ameriki ga je le našel. Sploh ni bil v slabem stanju, a ga je vseeno obnovil do zadnjega vijaka oziroma zakovice. Ti tovornjaki so namreč v veliki meri izdelani iz aluminija. Po obnovi je Florov Peterbilt na novo zasijal in povsod priteguje radovedne poglede. Čeprav so model 359 začeli izdelovati že konec 60-ih let, postreže s hidravličnim volanom in klimatsko napravo. Pri menjalniku pa ni šale. 13-stopenjski fuller je nesinhroniziran in se ne pusti pretikati vsakemu začetniku. No, pri Florianu je očitno, da je mojster svojega poklica in čeprav v mladosti takšnih menjalnikov ni pretikal, mu gre zadeva odlično od rok in nog. Posluh in občutek, pač. Pa nazaj, ker sem se pelil celo pot, je res. Za gor sem ga naložil, ker smo pač tako je bilo, da sem mogel iti z kamionom gor, pa je šel prazen, pa sem ga naložila. Nazaj sem pa zapel prikolice eno na drugo, 3 kontejnerce, pa sem furo naredil. Zakaj? Voznik tovornjaka. Z ljubezni je do kamionov, do svojega dela, stil življenja. Zato voznik. Ker si na cesti si neodvisen od sam si, nobenega nimaš nad sabo. To je to. Florian ni le ljubitelj starodobnikov, ampak tudi uspešen podjetnik, ki kruh zase in za svoje zaposlene služi s posebnimi prevozi. Podjetje Floro Transport je ustanovil leta 2007 in od takrat je s svojimi vozili prisoten v številnih evropskih državah. Poleg tega je velik promotor vozniškega poklica in če se le da, se svojimi fanti in tovornjaki udeležuje srečanj prevoznikov tudi več tisoč kilometrov od doma. Leta 2019 je ekipa Floro Transporta zažigala na največjem evropskem tovrstnem srečanju, Truckstar na Nizozemskem. Skoraj 30-letni Peterbilt se od novih evropskih tovornjakov zelo razlikuje.
ampak ne toliko zaradi starosti, kot zaradi tega, da je narejen v Ameriki. Floro, a ga lahko žgem? Vidim knof, engine start. Te auspuh. Moraš držati ta knof. A ta knof? Ta knof moraš držati, ker to je pritisk kola, če mu pade, ne laufa in ga moraš kle prebrikati, toliko, da mu pritisk kola narase. Da ne ve. Tako, lej, če probava, da te videl. Ja. Temu daš kontakt. Nazaj ga pa zalaufi. Vidiš, ko sem ga spustil. A ja? Kar dojte še enkrat. Kaj je že bil? Če je pritisk kola dosti, bo pa zalaufi. Kontakt pozamem. Evo. Moram priznati, da imam tremo, zato ker sem že nekajkrat vozil Fullerjev menjalnik v različnih tovornjakih in ponavadi nisem pustil najboljšega vtisa. No, pa poskusimo. Zdaj je ročna. Ja, se moraš navaditi vsega zgrpa. Se lepo šalta. Izkazalo se je, da Fuller le ni takšen bav. Morda tudi zaradi tega, ker ni prenosov, saj gre prestavna ročica neposredno v menjalnik in voznik vsak zobnik v njem dobesedno čuti. Vožnja Američana ni primerljiva z vlačilci na tej strani luže. Množica uric, vzvodov in stikal spominja na letalo DC-3. V Evropi lahko tovornjake z nosom preštejemo na prste. Pri nas so vlačilci dolgi okoli 6 metrov, celotna kompozicija pa 16,5. V Ameriki v nekaterih državah dovoljujejo 18 metrov dolge polpriklopnike, tako da celotna kompozicija hitro doseže 24 metrov dolžine. Da o okornosti teh cestnih velikanov niti ne govorimo. Udobje me je malo presenetilo. Pričakoval sem precej več poskakovanja, a glej ga zlomka. Zadnji osi vozita na zračnih blazinah. Čeprav gre za vozilo s pogonom 6x4, je stalna pogonska os le srednja. Zadnji pogon pa vključimo samo, kadar je to potrebno. Močna zadeva tole. Še nekaj je drugače kakor v Evropi. Kabina je sicer stisnjena, zato pa je spalnica že skoraj majhna garsonjera. Že pri modelu 359, kakšne so šele pri aktualnih Peterbiltih. Za čas, ko je bil Florianov tovornjak izdelan, je bil huda zverina. 40 let je bila moč 294 kW oziroma 400 konjskih moči, za veliko večino evropskih voznikov le pobožna želja. Pa srečno pot, Florian in Peterbilt. Skoraj 30-letni Peterbilt. Zdaj še enkrat začni, ker sem jaz rekel skoraj. Peterbilt, čakaj.
gremo sem. O, da si ga pa zamudil. Slušaj, Ne, tako sem se bil. navaden sem. Hvala Bog, gre, ne se zdaj ba. Je drugače. A žiher probam, brez Ja, kupa. ja. Probajte, če O. karkoli. Ja, pa ga rabil. Gleda. Kar gas, da se malo zaleti. Zdaj pa, evo. A ja, to sem da izkupljen, normalno. Kaj pa na vgora, moram hiter šalta, če Zdaj- hočem brez kupa. Na prvi gas, Ja? gas, da se pele, zdaj ga pa spustiš. Bolečina. Kosel se piše. Florjanu Koslu, a ne? Ja, recimo, če nima on kakšne lastne zgodbe o tem, kako se sklanja njegov priimek. A lahko? Tako. Zdaj ne se po gorenskem klancu peljeva na Gorensko. Greva na obisk k Koslju. Kako je že ime? Florjan. Na obisk greva Florjanu Koslju. Danes se po gorenskem klancu peljeva na Gorensko, na obisk Danes se po gorenskem klancu peljeva na obisk Florjanu. Pa jebe, ti je živo. Reči Floro, to pa bo. Poznate Florjana Kosla, Florota? No, če ga ne, ga boste spoznali danes